Яйчко, авокадо, по тосту. Tako le, sem doma, imam še približno 2,5 ure do faksa in moja sodelavka Maša mi je predlagala en pilates od punce Tele. Jaz sem jo že spremljala, prej nisem pa vedela, da ima tudi app in vse ostalo, tako da sem full excited. Zbrala sem si program, ki v bistvu vsebuje ples, tako da vsi, ki veste, obožujem plesati. In noč, bomo videli, kako mi bo šlo. Lepo je biti na šihtu v dobrem obzušju. Jaz sem konc, iskreno, težko, naporno, veliko bolj, kot sem mislila. Nisem dokončala zadnjega, ker sem imela dovolj, še vse nisem čist zdrava in se mi zdi, da se zdaj ti zelo učim to, da ne forsiram svoje telo in ga res poslušam, tako da vem, da sem veliko naredila, ponosna sem, da sem toliko naredila, definitivno sem šibka, ampak kul začetek, sem zadovoljna. Malo sem smotan snemala, ker sem s tistim ta hitrim modem in sem v bistvu zasrala, zato tudi takšni posnetki, ampak ja, bom drugič boljš posnela, priporočam pa res, orak sem se zmatrala, no. Zgleda ful simpel, ma ni simpel. Grem pa potuš. Ni estetsko najlepše, pa dobro. Zelenjava, riž pa tuna. Let's go. Bila sem na faksu, ampak ne da grem iskat v bistvu si kavbojke, ker nimam modrih kavbojk in za škisovo rabam kavbojke. Mislim džins, tako da se grem ene iskat v Stradivarius. Še vedno the best. Konc sem streamom in grem spat. Dala sem si kremo gor, zale zobke operam in to je to, jutr. Moram iti akustati jutri. So, ponedeljek je dan. Ful se veselim nedelje ta teden. Nažalost, ampak je tako. Dobar jutrca. Čas je, da tale nered spravam v red. Tukaj je mača, limonada, grški jogurt s borovnicami, proteini, čija semeni, pa peanut butter. Zrihtala sem, malo se mi mudi, danes imam hančke, ensi, kodrčki od kitk, outfitček, let's go. Dežuje, da se veliki terapije. Jaz sem prišla iz šihta in zdaj grem narediti trening in pa grem še spat, ker me zjutraj čaka služba. Rada bi pa v bistvu potrenirala, če mi bo ratal ustati, preden grem na šiht. Tako da. Jaz sem officially dead, grem pa tuš in spat. Naredila sem skoraj vse, zadnji kardio sem spustila, ker imam dost, drugače pa boliče. Moja red bo jutar jokala. Nimam kaj veliko za pripomend. Moje lasje so se zmočili. Pa ni to to. Jaz grem pa s pančkolinovo. Dobar jutrca, jaz delam že svoj obrok za danes, ta glaven. Znači ne bom komplicirala, ker nimam veliko časa, naredila si bom turno zelenjavo. In pa makarončki. Zdaj grem pa naredi trening. Danes, kakor sem videla, imam samo trebušne oziroma poudarek na trebušnik, tako da ful cool. Krajši trening je tudi, to je pa v bistvu to. Pa me pa čakati lele in tak darilce za dobro jutro.
Zaključujem svoj dan, grem domov. Verjetno sem šla na SEO prat, montirati video in spati, torej tako delam zjutri. Ne grem pa delati na Škisovo, nekaj prišlo v mest, tako da po svoje sem ful vesela, ker se mi zdi, da je bro, da sem popoldne malo frej. Naredim še stvari za faks, si vzamem malo časa zase in grem brat, torej moja malo knjigo in mogoče streama, tako da. Lahko noč. Dobro jutrca, uživam v svoji vodi z limonado, oziroma limonadi brez par sukra. Skoraj sem zaspala na šiht. To se pri meni redko zgodi. Ne vem, kaj me je zbudilo, nekaj me je zbudilo ob 7, da sem imela dosti časa, da se vsem zrihtam in šibam zdaj na šiht. Oziroma, zdaj imam še čas, tako da... Ampak ja. Danes bi sem dobil pakete kot svoje in vzela sem si še eno peš. Ker meni je to najboljša bag ever, torbica. Pride domov pa vidi, to je kar lep dan. Imam pa še dva paketka, enega pa še čakam, tako da bom mislim, da jutro vse pokazala. Takole, jaz sem glih kar pojedla, ker bom mislim, da bi lahko še en obrok slačila do 5 v moj jedilnik, ker tako kako bom, ampak bom se potrudila, da čez 2 še nekaj pojem, ker drugače mi bo težko zazdržati. Do zjutri do 9. Zdaj grem montirati. Najprej sem mislila, da bom šla pospraviti sobo, ampak mislim, da je trenutno čila, tako da bom na laptopu naredila vlog. Pol pa dalje. Dobar jutrca, pogledajte si mojo čudovito frizuro. Čeč sem si upravila vse in sem si naredila kitke, tako da bom pustila tale med treningom še gor, ko bom itak zašvicala. Zdaj naredim trening, prepravim in pol itak delam se dan. V bistvu itak sem gotovila, da point tega videa je bolj, kako si razporedim vse skup, če delam več kot ponavadi, I guess. In to je v bistvu to. Kaj še kitaska? A imam dan še kje v planu? Mislim, da ne. Ja. Se grem pa trenirati dan samo redko, kakor sem videla. Vmes mi je bo pa kus kuhu. Multitasking. Ok, imamo peanut butter, mak, proteine, skuto in pa borovnice. Tam to moj zajtrk. Mudi se mi v službo, ampak ja, outfit check. Aski so ful cool. Mike mam ful. Eres tu, lo que me viste de problemas, eres tu. Me pides dones y las que mando. Potejemo sem konc, zdaj pa še bom validat. Čas si do zadnjo prav dan, da grem zdaj le v špar iskat, ne vem pa kam še jedva. Ne pa še mi nekaj oglikovih hidrati, tako eno solato bi pa nekaj meso ali pa nekaj. Ampak ne vem kam dubla, to je. Zih pa ravno še kavo. Dobar jutrca, jaz sem postala že 2 nazaj, ampak se mi ni dal snemati. Probala sem eno USB, rešiti pa ne gre. Zdaj grem pa, a ja pa že montirala sem video, ko pride pred tem. Zdaj, oziroma ne, ko pride, to je še v tem, my bad. Zdaj pa čakam se zrično, da greva na šmarko. In po šmarki grem na motor z očijom in na kosilo. Excited.
skratka, jaz sem brez kondicije. Jaz tudi. No, to je ta update o nama. Jana, če jaz tlele zaključujem vlog, Nina se gre spočit, pa streamat pa dalje v izi nedelja. Vas lovit. Hvala za support, ful mi pomeni res. Vesela sem, da se vam všeč. Moji vlogi predvsem pa razstrešen življenje, mance. Fajn bote. Čau!